Zapleteno metodologijo za vsakoletno usklajevanje cen komunalnih storitev je predpisala država. Znesek na položnici bo višji za 1 evro po osebi zaradi višje omrežnine, ki jo mora komunala za 400 km omrežja plačati lastnici, torej občini. Občinski svet je dal komunali tudi zeleno luč za kredit do 300 tisočakov. Gre za investicijska vlaganja v drugi del obnove samih poslovnih prostorov podjetja Komunala Sevnica in pa seveda ob teh novih nalogah, ki smo jih deležni iz preteklih let upravljanja občinskih lokalnih cest, tudi zimskega vzdrževanja, tudi tukaj potreba po dodatni mehanizaciji in opremi. Komunala namreč opravlja tako letno kot zimsko vzdrževanje cest po občini in od letos skrbi še za javno razsvetljavo. Ne nazadnje pa tudi na področju odvajanja in čiščenja odpadnih voda želimo z novo cisterno izboljšati tudi kvaliteto in pa količino storitev, ki jo izvajamo za naše uporabnike. Ločenemu zbiranju odpadkov dodajajo novo storitev – zbiranje jedilnega olja. In do konca meseca avgusta bomo razdelili med uporabnike preko šol določene manjše posodice, v katero se neposredno v gospodinstvu zliva to odpadno olje. In pa na določenih ekoloških otokih potem tudi predaja v večje zbirne posode, ki jih bomo seveda z primerno opremo tudi potem praznili. Olje bodo na zbirnem centru prečistili za nadaljno uporabo v energetske namene. Zbiranje odpadnega olja v prvi fazi ne bo finančno bremenilo gospodinjstev, ker bo pokrito iz projekta LAS.